Si pošten, skrben, znaš delati v timu? Potem si pravi za naš program Študent Plus. Priporočal bi vsem ta program, predvsem zaradi tega, ker ponuja res ogromno možnosti, hitro napredovanje, ogromno prijetnih ljudi. Študent Plus je oseba, ki je samo iniciativna, energična. Mi najbolj bilo všeč, da smo imeli priložnost se preizkušati novih izzivih. Nove, sveže energije, morda kakšna znanja z kakšnega mednarodnega študija. Da pokažejo poseben angažma, željo potem, da upoznajo Lidl kot podjetje tudi malo bolj v globino. Me je pa najbolj pritegnilo, da bo predstavljeno celotno podjetje, celotna veriga. Nova spoznanstva, novo mreženje. Jaz smo intervjuje s direktorji. Nekaj novega, nekaj, kar v poslovnici ne moremo spoznati. Študent Plus naj bo sprošen, dinamičen, uspešen pri svojem delu. Ta izkušnja mi je odprla tudi drugačen pogled na mojo prihodnost. Dajte biti dinamični, proaktivni, dosti govorite, postavljate vprašanja, da vas lahko spoznamo res osebno. Ne boj se izzivov, predvsem pa upaj si prevzeti odgovornost.